revija bo predstavila novo kolekcijo torbic, dodatkov in nakita na temo jesen-zima. Pred nami je prvi izhod, v katerem bodo predstavljene pričeske in make-up frizerskega studia Art N. Ki so včasih lažje, drugič težje. Vedno pa v iskanju rešitve na najboljši način, ker trdno verjamajo, da je vedno mogoče najti rešitev in kreativno hoditi po zadani poti. Prevladujoče sporočilo Rose je ljubezen, s katero se Mateja in Nina z ekipo podajata novim zmagam naproti in jo želita deliti s tistimi, ki so jo pripravljeni sprejemati. V drugem izhodu bodo na ogled elegantne torbice, vsaka s svojim imenom sporočilno vrednostjo. Prvi dve torbici, ki jo bomo videli nocoj, nosita imeni Faith in Hope. In kaj nam sporočata ti dve imeni? Faith. Spinjajmo se proti cilju in ob tem občudujemo cvetlice. Petje ptic, ki nas spremlja na poti. Ni nam treba videti sonca, da nas njegova toplota ogreje. To je vera. Hope. Drevo smreke ne zmore zrasti do svojih višin in se dotakniti modrine neba v cvetličnem lončku na balkonu. Torbica z imenom Beauty nam sporoča naslednje. Lepota naj se zgodi danes. Če jo bomo iskali jutri, je morda nikoli ne bomo mogli najti. Torbica z imenom Crazy pravi naslednje. Če želi človek od življenja več, kot samo z margarino namazan kruh. Pa poglejmo še, kakšno sporočilo ima za nas torbica Fashion. Sprejmimo odgovornost za svoje vedenje in potrpimo tam, kjer ima potrpljenje smisel. In kaj pravi torbica z imenom Miracle? Brez tisočih majhnih čudežev, ki se nam dogajajo sleherni trenutek, bi bilo življenje drugačno. Dolgočasneje. Dolgčas pa je eden najhujših sovražnikov človeka. Morda se boste počutili močnejše z nošenjem naslednje torbice z imenom Power. Ni moč v tem, da držimo v roki visoko nad glavo dvigneno sekiro. No, pravkar videne so bile elegantne torbice, sedaj pa nas čaka prihod modelov s športno elegantnimi torbicami. Tudi te imajo svoja imena s svojo sporočilno vrednostjo. Glavna šivilja v podjetju, v katerem pomagajo tudi druga dekleta, je Janje Turnšek, izpod rok katere je vsaka torbica narejena z visoko natančnostjo.
Prve tri v sklopu športno-elegantnih torbic bodo torbice z imeni Mendeley, Peace in Wisdom. Svoboda je mehko padanje listov na travnato površino. Je dotik lista s travnimi bilkami na travniku na tistem mestu, ki ga ne zmore nihče nikoli predvideti, niti zaukazati. Pis, mir v miru ni težko poiskati. Poiskati mir v srditem viharju je težje delo in tega se učimo. Wisdom. Ljudje imamo v življenju veliko srečo, ni se nam treba pretvarjati, da smo nori. Lahko še naprej ploskamo zato, ker ploskajo vsi drugi. Nori. Torbica z imenom Bubbles ima naslednje sporočilo. Lepoto iščemo povsod, vendar ne kot cvet vrtnice, temveč kot način, kako vidimo cvet vrtnice. Torej, pravkar povedano je bila torej razlaga za torbico z imenom Bubbles. Definicija sreče je lahko za vsakega posameznika drugačna. Definicija oziroma sporočilo torbice z imenom Happy pa je naslednja. Doživljanje radosti je milost. Nekateri iščemo radost in krepenimo po njej. Celo veliko bi plačali za njo, če bi jo lahko kupili. A se je žal ali na srečo kupiti ne da. Harmony. Človeška harmonija so igralni inštrumenti, ki naj bi znotraj človekovega telesa igrali ubrano melodijo, v kateri se slišijo vsi inštrumenti in obeden od njih ne igra popačeno, preveč glasno ali celo preveč tiho. Love. Ljubezen je bistvo, je harmonija odnosa, v katerem lahko človek doživlja lepoto, dobroto, sprejetost in smisel življenja. Dynamic. Veliko je torej vzrokov, zakaj ljudje nismo svobodni. Krila, s katerimi bi lahko poleteli v višave, si režemo z neprimernimi dejanji v medčloveški odnosi. Vpliv baru na počutje človeka je vedno bolj v ospredju, ker se s človeškim razvojem vedno bolj osvešča, kako se lahko vsakodnevno izboljša počutje, ki pripelje do večjega in lažjega doseganja ciljev. Pozitiven učinek na človeka imajo frekvence barov. Najbolje je, da si stranka izbere tisto barvo, ki bo najbolje vplivala na njo, pri tem pa jo bodo v rosi pomagali usmeriti, da bo izpolnjena njena želja in pomensko najbolj podporno izbrana barva. V naslednjem izhodu, v katerem bodo predstavljeni modni dodatki, bodite torej pozorni na barve, katerih pomen vam bo predstavljen med izhodom. Zelena barva. Zelena vzdržuje telesne ritme in dojemljivost. Vse dele telesa polni z življenjsko energijo, vzpostavlja energetsko ravnovesje, harmonijo in motivacijo ter krepi družbeno zavest. V naravi je široko razprostranjena barva rastlin, zelenja, livad, gozdov in vrtov. Bela. Bela predstavlja vsoto vseh barov. Simbolizira tudi začetek novega življenjskega obdobja. Prav tako služi za odvračanje negativnih astralnih bitij in ostalih negativnih energij, ki neugodno vplivajo na nas.
Rjava je topla barva, ki se nahaja povsod okoli nas, deluje prijetno, skoraj materinsko, zaščitniško in domače. Tako kot zelena je tudi rjava najpogostejša barva v naravi. Rumena barva ima bogato barvno simboliko. Žari, greje, je razpršena, spominja nas na sonce in s tem nam je vir življenja. Poraja prebavo, krepi koncentracijo, akumulira energijo in ščiti organizem pred zunanjimi. Je žareča, svetleča, topla, je barva ognja in sonca. Pospešuje razstrupljanje telesa, stimulira kreativnost, uravnava izločanje vseh tekočin in strupov iz telesa, krepi prilagajanje in obvladovanje stresa, imunski sistem, deluje aseptično, regulira receptivnost organizma, prilagodljivost, sposobnost držati ravnotežje v vseh situacijah. Toleranco in čustveno stabilnost. Za konec smo prihranili črno in pa rdečo barvo. Rdeča barva je najbolj človeško izrazna. Ekstravertirana barva, ki je povezana s polnostjo življenja, s pogumom, žrtvovanjem, ljubeznijo, z močnimi čustvi in dejanji strasti. Črna nastopa v povezavi z eleganco in resnostjo. Črno mnogokrat uporabljamo za obrambo, označujemo jo kot barvo teme in žalosti.